Pregovori, 26. poglavje. Kakor ne sneg poletju in dež žetvi, tako neumnežu ne pripada čast. Kakor vrabec, ki sem tretja leta, kakor lastovka, ki se spreletava, tako je nezaslužena kletev. Nikogar ne zadene. Konju bič, oslo uzdo, bedako pa šibo na hrbet. Ne odgovarjaj bedako po njegove neumnosti, da mu ne boš tudi ti enak. Odgovori bedako po njegove neumnosti, da ne bo moder v svojih očeh. Kdor pošilja po bedako poročilo, si sam odsekava noge in si pripravlja škodo. Ohlapno so zvezane hromčeve noge, enako moder izrek v ustih bedakov. Kakor kdor vrže mošnjo žlahtnih kamnov v groblju, tako dela, kdor časti skazuje bedaku. Kakor trn, ki pride pijanemu v roko, tako je moder izrek v ustih bedakov. Strelec, ki rani vse, in kdor najame bedaka in postopača, sta enaka. Kakor se pes vrne k svojemu izbljuku, tako bedak ponavlja svojo neumnost. Ali vidiš moža, ki šteje sam sebe za modrega? Več upanja je za bedaka, kakor za njega. Lenuh govori, lev rjoveč je zunaj, lev hodi po ulicah. Vrata se vrte na svojem tečaju, tako lenuh na svoji postelji. Lenuh pač vtakne roko v skledo, a težko mu jo je pritegniti k ustom. Modrejši je lenuh v svojih očeh, kakor sedmero njih, ki pametno odgovarjajo. Za ušesa prime psa, kdor se nepoklican žene v tuj prepir. Kakor brezumneš, ki meče ognjene in smrtne puščice, tako je, kdor prekani svojega bližnjega in potem reče, saj sem se le šalil. Ko poidejo drva, ogen ugasne, in ko ni podpihovalca, molči prepir. Oglja je treba za žerjavico in drv za ogen, prepirljivega moža pa, da vname prepir. Podpihovalčeve besede so kakor slaščice, vendar prodirajo v notranjščino telesa. Kakor črepinja, prevlečena s srebrno peno, so goreče ustnice in hudobno srce. S svojimi ustnicami se klini sovražnik, a v svojem srcu snuje zvijačo. Ko z blagim glasom govori, ne upaj mu, zakaj sedmirovno sopje v njegovem srcu. Zakriva se sovraštvo s prevaro, a njegova zloba se razodene v zboru. Kdor koplje jamo, vanjo pade, in kdor kamen vali, nam se zvrne. Lažnivi jezik sovraži tistega, kogar je zbadal, in medena usta pripravljajo padec.